Nadaljujemo pa v Suhi krajini, kjer so korak bližje pokritosti z javnim vodovodom. V Žužemberku so namreč v poldne podpisali pogodbo za izgradnjo vodovoda Brezova-Reber, Ajdovec in Hribi. Z izgradnjo načrtovanih odsekov bodo v občini zagotovili celovito oskrbo s pitno vodo Ajdovske planote, zaradi česar so tudi pristopili k projektu oskrbe s pitno vodo Suhe krajine. S projektom bodo omogočili še približno 60 domačinom priključitev na vodovod, med njimi so tudi podjetniki. Mi imamo resno dejavnost v Gornjem Ajdovcu, delamo trostrojne pohištvene plošče z listavcev. To pomeni, da če govorimo o vodovodu, da je z velikega pomena vodovod, saj resna dejavnost je stalno ogrožena z požari, tudi v lanskem letu smo ga imeli, tako da sem zelo vesel. Veseli so tudi na občini, se bo po zaključku naložbe brez priključka na vodovod ostalo zgolj nekaj občinskih zaselkov. Ta projekt bo približno občino stal 1,062,000 evrov, to govorimo z DV-jem, delali bomo pa kompletno vas Brezovo-Reber, Ajdovec, Dolni Gornji Ajdovec in pa Mali Lipovec, črpališče, da lahko priključimo še kužnih ohrib. Gre za zajetno in zahtevno naložbo, celotna trasa je namreč dolga kar 2,5 km, katero bodo financirali iz občinske blagajne. Žal evropske sredstva v igri ni nič, tudi državne pomoči ni, kljub temu se še trudimo, da dobimo saj polovico sredstev refundirano nazaj, ker je to zelo velik zalogaj za samo občino, ampak kljub, da mi uresničimo cilje, da dobimo toliko število priključkov, moramo v ta projekt iti in sredstva v proračunu so trenutno zagotovljena. Pregledu dokumentacije bo sledilo naročilo materiala. Imamo zahteve, katere jih komunala zahteva in so pač določeni materiali, ki jih je potrebno čakati. Predvidevamo, da bo dobava 3 do 4 tedne, odvisno koliko hitro se bo dobilo in pa takoj začnemo z deli. Ker je rok za izgradnjo precej kratek, se bodo projekta na terenu lotili s 3 ekipami. Kot je zagotovil izvajalec del, se bodo potrudili, da pri delu ne bodo ovirali ne krajanov, ne podjetnikov in da bo iz pip v čim krajšem času pritekla pitna voda.